Veseljačenje z mamo Manko. Ker ste vi tako želeli. Naravnost iz Razbor na Dolenjskem. Blizu naše vasi se nahaja en samostan, v katerem so še zmeraj nune, ne? In mati, predstojnica, mislim, da se tako reče tej njihovi šefici, je 2 novima redovnicama naročila, da morata prepleskati svojo sobo, pa da naj merkata, da se ne bosta popackali obleke, ker gre ta barva težko dol, ne? In ta prva nuna je predlagala ta drugi, da se slečeta vsa oblačila, ne, da bojo nage, in jih lepo zložita in zakleneta vrata, da ne bi kdo vletel v sobo in videl, da sta nage, ne. In točno tako sta naredile in lepo začele pleskati svojo sobo, v samostanu pa ni minilo niti pol ure, ko je nekdo potrkal na vratih in sta vprašali, kdo je, pa je en moški glas rekel: slepec. Nune so se pa spogledala in ta druga je rekla: veš kva, čeprav da je slepec, je slep, zato ne vidi, da smo nage, ne, dajmo ga spustiti noter, ne. In sta ga spustile noter. Možakar, za katerega se je izkazalo, da je njihov zunanji skrbnik, je pa vstopil in rekel: opa, lepi ziski, ne, skozi katero okno pa lahko ven vržen slepca, mislim, ti presneti plazivci v prvem soncu zmeraj rinajo not v samostan. Veseljačenje z mamo Manko. Vsak dan samo na Veseljaku in na veseljak.si. Pokrovitelj veseljačenja z mamo Manko so Trisa prikolice. Tale naša, skozi za mano hod, kakor je na parkolca. In kamor ne morem iti. Avtomobilske, gozdarske ali pa traktorske parkolce. Ni da ni. Trisa.si.